Pozdravljeni! Danes bomo odšli v leto 1917, v čas, ko se je v Rusiji zgodila komunistična revolucija. Od nastanka prve komunistične države, ki se je imenovala Sovjetska zveza, letos mineva 100 let. Država pred to državo se je imenovala Carska Rusija, kar pomeni, da so imeli monarhijo v obliki cesarstva. Danes bomo govorili, kako je tolpa razcepanih revolucionarjev strmoglavila najmočnejšo kraljevo družino v Evropi. Še predtem pa bi se vam zahvalil za 400 naročnikov in za vso vašo podporo. Pojdimo v leto 1905. Rusija je trenutno gospodarsko in politično ena najbolj zaostalih držav v Evropi. Vaščanska revolucija, ki se je zgodila leta 1905, je sicer malo omejila cesarjevo moč in povzročila nekaj reform, agrarno in industrijsko, ampak nezadovoljstvo je ostalo, saj je bilo veliko ljudi še vedno nepismenih in je cerkev imela še vedno ogromen vpliv na cesarja in na politiko v Rusiji. Kasneje, ko leta 1914 izbruhne prva svetovna vojna, je Rusija mobilizirala 12 milijonov vojakov. Tudi zaradi slabih uspehov v prvi svetovni vojni je bilo ljudstvo zelo jezno. Zato so naredili revolucijo. Ampak to še ni bila tista revolucija, o kateri bomo danes govorili. To je bila februarska revolucija, ki se je zgodila leta 1917. Cesar je poslal vojsko na upornike, vendar je ogromno vojakov dezertiralo na stran upornikov. Ruski parlament, ki se imenuje Duma, je cesarja prisilil k odstopu. V Rusiji se takrat razvijata dva politična tabora. Manjševiki, ki so bili zelo prijazni in miroljubni socialisti, in boljševiki, ki so bili zelo nasilni, in s tem, ko mislim zelo nasilni, hočem povedati, da so ti ljudje med rusko državljansko vojno pobili okoli 2 milijona civilistov, križali so ruskega nadškofa na pravoslavno cerkev in Josip Visarionovič Stalin je ropal vlake z mitraljezom. Februarski revolucionari so ustanovili Petrograjski sovjet, ki je bil veliko močnejši od začasne vlade. Saj je nadziral železnico, industrijo in vojsko. To obdobje imenujemo tudi rusko dvovladje. Ker pa to ni dobro delovalo, se je oktobra zgodila še ena revolucija. In ta revolucija bo v zgodovino prišla kot ena najbolj poznanih. Kot tista francoska, saj veste katero mislim, ne? Francija, Pariz, saj veste kaj. Sedaj se bo zagotovo kdo od vas vprašal, zakaj je leta 1917 do oktobra prišlo še do ene revolucije. Zato, ker so bili ljudje lačni. Ni bilo denarja, vojna pa je še vedno trajala, kljub temu, da so politiki obljubljali, da bodo izstopili iz vojne. In kmetje še kar niso dobili svoje zemlje, kot so jim to obljubljali. In te razmere bi marsikateri dober politik izkoristil za svoje politične točke. Kot recimo Lenin, Stalin, Trotski in tako dalje. Lenin se je aprila 1917 vrnil iz nemškega cesarstva. Nemški cesar mu je dal pol milijarde današnjih dolarjev, da naredi revolucijo in Rusija zaradi revolucije izstopi iz vojne. Lenin je imel govore v centru Sankt Petersburga in v drugih ruskih mestih. Ljudem je govoril oblast bolševikom, mir ljudem in zemljo kmetom. Ljudje so Lenina, ki se je pravil komunist in bo Rusijo popeljal ven iz krize, so ga dobesedno sprejeli kot Jezusa, s tem, da Lenina niso križali. Proletariat vseh dežel se je združil in se bo uprl, je rekel Lenin. In sedaj si poglejmo, kako bi se Rusija preoblikovala v socialistično državo. V teoriji. Zamislimo si zdaj, da smo v Rusiji, v času slabega, hudega kapitalizma. Lastnina je v roki peščice bogatih, kapitalistov. V njihovih rokah je tudi vsa politična oblast. Državo pa vodijo zgolj sebi vprit. Delavci prodajajo svoje delo kapitalistom za plačilo. Kapitalisti pa imajo na račun skromne delovne sile velik dobiček. Ker pa to ni pravično, bomo zamenjali družbeni sistem s socializmom, kjer se delavci in najnižji sloj upre in z nasilno revolucijo vrže dol z oblasti bogate in vplivne ljudi. Delavci preko svojih voditeljev prevzamejo oblast in vzpostavijo pravično diktaturo.
Diktatorski voditelj lahko vodi državo, dokler niso vsi sovražniki odstranjeni. Vsa lastnina se lahko podržavi in s tem se lahko financira brezplačne šole, zdravstvo in stanovanja za ljudi. Ampak socializem je samo umestni prehod pred komunizmom, ki ga je hotel Lenin. Ljudje naj bi se v socializmu naučili kolektivnega razmišljanja, v dobro vseh. Postali bi dobesedno nekakšne mravlje. Pohlep, uboštvo bi izginilo in s tem izmre država, narodnost in verstvo. Saj smo si vsi enaki in nobeden ne rabi več ali manj, ker mu je država točno določila in dala to, kar potrebuje. In zaradi tega, ker smo si vsi enaki na svetu, ne potrebujemo držav in mej. Ampak problem pri Leninu je bil to, da se nič od tega ni zgodilo. Lenin je bil iz bogate odvetniške družine Uljanov. Predstavnik srednjega razreda. Revolucije nikoli ne naredi revni sloj, temveč srednji sloj. Revni sloj ni dovolj izobražen in se boji najvišjega sloja. Zato je Lenin prevzel pobudo in se tudi predstavil kot predstavnik najnižjega sloja. 6. novembra 1917 je skupina revolucionarjev napadla pomembne objekte v Petrogradu. Upravne stavbe, pošte in železniško postajo. S tem, ko so bolševiki prevzeli oblast, so odstavili začasno vlado in čez pol leta so za Avstro-Ogrsko in Nemškim cesarstvom izpogajali mir. Marca 1918 je nastal Brest-Litovski mir. Kmalu po končani revoluciji so bolševiki ustanovili Rdečo armado. Vojska, ki bo branila Rusijo in se bo nadaljnjih 4 leta bojevala z Belo armado v ruski državljanski vojni. Belo armado so vodili nekdani poveljniki ruske cesarske vojske. Po končani državljanski vojni je umrlo okoli 8 milijonov ljudi. Sedaj se bo pa kdo od vas vprašal, kaj je revolucija, ki jo je vodil Lenin, sploh prinesla Rusiji. Sovjetska zveza je sprejela zakon, ki je pravil, da se cerkev ali katerakoli verska inštitucija ne sme vtikati v politiko v državi, da je cerkev ločena od države. Omogočila je brezplačno osnovno šolanje, kjer so učili branje in pisanja. Določili so splošno vojaško obveznost. Ustanovili so politično policijo imenovano Čeka. Po končani državljanski vojni se je Rusija preimenovala v Sovjetsko zvezo. Sovjeti so podržavili vse banke, cerkve, velika in majhna podjetja in s tem so hoteli poskrbeti, da država ne bi gospodarsko propadla. Zavladala je huda masovna lakota, umrlo je več milijonov ljudi, vso oblast je sedaj v Rusiji imela komunistična partija, ki je zakonsko prepovedala druge politične stranke. Držali so tudi nadzor nad vojsko in cenzuro v medijih. Leta 1922 je Lenina zadela možganska kap, zaradi katere čez 2 leti umre. Nastane boj med Stalinom in Trockim, ker pa Stalin zmaga. Trocki umre v atentatu. Komunisti v Rusiji in Lenin so verjeli, da se bo v Evropi zgodilo ogromno revolucij zaradi industrije in zaradi konca vojne, ker je bilo veliko ljudi nezadovoljnih. Do revolucije je sicer prišlo, ampak so bile vse zatrte v Nemčiji in na Madžarskem. Tako da komunizem v Evropo ni prišel vse do konca druge svetovne vojne. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.